tale zadeva je tlele vogal, pa tamle dole vogal, pa je pa vdajnik. In tole je neko orožje v povezavi z vdajnikom. Tamle dolje. En delavc, ki je rekel, da je razparanje, je šel mi naja s telefonom poslušalko. Ja, zdaj mi je malo bolj slep, ampak nemo bono. To je Štepanc, tamle dolje tisle plezalne steze pa rugby igrišče. No, tukaj je precej prostora za ene 40 ton paradižnika za posaditi. Samo tukaj hrane ni, ne. Tukaj so za kamuflažo posadili neka drevesa. Ampak tukaj so elektriko vlekli, tam dom hulim v krogu. Bomo še raziskali.